če je to moje področje, jaz zahtevam od medijev, da odgovorno opravljajo svoje delo in da enkrat za vselej se naredi razlika med tistimi, ki opravljajo to funkcijo in so mediji, in tistimi, ki niso mediji. Ali so propagandna glasila, ali so oglaševalska podjetja, ali so PR podjetja. Biti novinar preprečuje, prepoveduje, da si PR-ovec, da si propagandist, da si, da zagovarjaš neke zasebne interese ali pa privatne koristi. To je naloga medijev. Zdaj, spet pridemo do tega, da smo v nekem tem drsenju v to nenormalno družbo sprejeli, da mi kot posamezniki zdaj moramo upravljati se, moramo biti socialni delavci, moramo upravljati funkcijo, ne vem, karitativnosti, moramo pomagati ljudem, ki jim zdravstveni sistem ne omogoča ustrezno zdravljenje, pa potem zbiramo denar. Moramo pomagati v Slovenski tiskovni agenciji, ker se država odloči, da ne bo spoštovala zakon in tako naprej. Ne, mi moramo zahtevati, da država opravlja svoje funkcije. In konec koncev, ko mi nekdo reče, vlada nam je zagotovila ta pa ta denar. Vlada nima denarja. Vlada upravlja z denarjem, ki je zbran od davkov, ki jih plačujemo vsi, od prispevkov, ki jih plačujemo vsi. In a ne bi, glede na to, da vsi to financirali, imeli tudi pravico, da nekaj povemo o tem, zakaj se bo uporabljal denar. Zatka, in jaz vidim to kot ključno zadevo, da, da poskušamo v bistvu ponovno nekako zgraditi neke vezi, ki temelijo na sodelovanju, ki temelijo na spoštovanju, ki temelijo na tem, da, da so ljudje različni, ampak da je to različnost treba razumeti, da je treba spoštovati in da je na koncu koncev potrebna to različnost tudi živeti. Skratka, ne mi govoriti o tolerantnosti, bodi toleranten. Ne mi govoriti o strpnosti, bodi strpen. Ne mi govoriti o solidarnosti, bodi solidarni. Skratka, to je zame ključna zadeva. Bodi političen, aktiviraj se, pet na volitvah in po volitvah. Vsak trenutek bodi napozoren na to, kaj ta politika počne. In v trenutku, ko politika pregazi svoje obljube, se aktiviraj.